Ali ste že kdaj slišali za koga, ki zasluži preko spleta, tako da v bistvu prodaje izdelke nekoga drugega in teh izdelkov sploh nima na zalogi? Kaj če vam to metodo brezplačno pokaže Slovenec, ki se je naredil več kot milijon dolarjev prodaje? Pozdravljeni, moje ime je Jure Janc in rad bi vam pokazal, kako lahko zaslužite vsaj 300 evrov na dan preko spleta z metodo dropshipping. Kliknite na spodnji link in se prijavite na brezplačni spletni webinar, ki bo že ta četrtek. Pohitite, ker je število mest omejenih.